bodo naveli odmerke za veliko nagrado, ali so vozniki, ki so danes naš Hans Nielsen iz Danske zaslovi. Danes trenutno še v kratkih hlačah, to da mehanik mogo pripeljal tudi kompilu. Jaz pa tu cel tenini montiram, pizdo, da ne prišnimo na nazad. To mesto je najboljše Slovenija. Videli smo veliko štirih zvega. Združene države Amerike in velika točka za naše. Odlični nastop, Krešo. Tretje mesto premagal je tudi mladinskega svetovnega prvaka in voznika Grand Prixa, Brian Andersena iz Danske. Take
aktiven tekmovalec. Njegovi začetki segajo v leto 75. Začetek karijere v avtomoto društvu Krško in konec športne poti danes prav tako v avtomoto društvu Krško. Pozdravimo ta dva velikana. Svetovni mojster Speedwaya, Hans Nielsen iz Danske. Krešo Omerzel, avtomoto društvo Krško. Svoja dva motorja bosta postavila na kartno linijo. Hans Nielsen Danska in Krešo Omerzel Slovenija. Krešo Omerzel Slovenija, član avtomoto društva Krško, dvakratni zmagovalec zlatega znaka in štirikratni državni prvak v Speedwayu. Krešo Omerzel se danes po 24 letih poslavlja od aktivnega tekmovanja v Speedwayu. Njegove vitrine so prepolne pokalov, stene polne vencev in slik. V času 24 let tekmovanja je bilo veliko sponov, uspehov, a žal tudi padcev in športne smole. Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil vsem mojim dolgoletnim sponzorjem, ki so mi finančno in materialno pomagali. Vsem vam, gledalcem, mojim zvestim navijačem, prijateljem, ki so stali ob meni v dobrem in slabem. Nastoj pa vam želim obilo športnih užitkov, prijateljem športnikem pa veliko športne sreče. Hvala in sreča. Hvala tudi tebi, Krešo, za